Cenjene gledalke, spoštovani gledalci televizije AS, dobrodošli v oddaji Miza Mejci. Danes smo v gosteh v Varaždinu, v sosednji Hrvaški, kjer bo tekel pogovor z gospo Barbaro Antolić-Vupora, predstavnico slovenske manjšine v Varaždinu in hkrati tudi od letošnjega leta, Barbara, ste poslanka sabora, bomo rekel, parlamenta hrvaškega v Zagrebu. Čaka vas tudi na tem področju veliko nalog, pa vseeno čestitke za izvolitev kot članica sabora. Je pa res, da niste bili izvoljeni v sklopu predloga manjšine oziroma preko manjšine, ampak kot članica Socialdemokratske stranke. Ampak to ne spremeni dejstva, da se ne boste v saboru sedaj še bolj potrudili za slovensko manjšino. Ja, hvala lepa za vašo napoved. Torej vsem, ki nas gledajo in poslušajo, želim res lep dober dan in pozdrav iz Varaždina. Torej Varaždina, kjer živimo Slovenci, ki smo aktivni že vrsto let. Varaždinu, kjer se uči slovenski jezik že vrsto let. Varaždinu, kjer deluje in praznujemo za Slovenskim kulturnim društvom Nagelj že vrsto let. Več prireditev in slavimo Prešernov dan in vse skupaj nas pripelje do tega, da smo uspeli torej preko mene priti tudi celo do Zagreba, do hrvaškega parlamenta. Ne vem, če veste, ampak včasih je bil tudi Varaždin glavno mesto Hrvaške, dokler ni pogorel. In torej, to je neka simbolika iz Varaždina v Zagreb, torej Slovenci pripotujejo do parlamenta prvič v hrvaškem parlamentu v 10. sklicu. Sem tudi jaz zastopnica, sicer le preko politične stranke, kateri pripadam, to je levo orientirana socialdemokratska partija. Je pa res, da se bom lahko kot zastopnica tudi z podporo svoje stranke borila več za pravice manjšin, posebej pa pravice malih manjšin, kajti Slovenci smo na Hrvaškem mala manjšina in do sedaj imamo po zakonodaji, po ustavnem zakonu Hrvaške, ki je eden od najboljših v Evropi, če ne tudi mogoče v svetu, imamo skupaj z 5 manjšimi narodnostmi pravico do enega zastopnika v parlamentu. To je sedaj že v drugem mandatu gospa Ermina Lekaj Prleskaj, pripadnica albanske narodne manjšine. Torej, po tej poti preko manjšine je težko priti, ker verjetno glasovi manjšine, albanska manjšina na Hrvaškem je bistveno večja, močnejša, tudi Bošnjaki so močni, da bi po tej poti prišli. Ampak verjetno poznate gospo in boste tudi na področju v saboru, zdaj sta dve, pravzaprav, ki se bosta borile za pravice manjšin, imela en glas več oziroma bo verjetno bolj slišan glas v saboru glede pravic manjšin. Ja, to je že pripeljalo do enega od prvih uspehov, kajti pravkar je v izdelavi pred mesecem dni končana tudi strategija oziroma akcijski plan te strategije za narodne manjšine za naslednje 4 leta za to obdobje. In skupaj v dogovoru z gospo Prleskaj smo dosegli tudi to, da v akcijski plan pride možnost odkupa prostorov slovenskega doma v Zagrebu, ki je v prostorih države, imovinsko niso rešeni odnosi in prav ta del je potem stavljen v to obdobje kot neka od točk, katera se mora do konca obdobja rešiti. Takole sva sedaj malo o tisti višji politiki v Zagrebu, kot ste rekli. Vračamo se tu, kjer sva v Varaždinu. Dali ste močno, seveda, zastopstvo tudi Slovencev v preteklosti, ki so tukaj delovali. Je pa res, da sedaj s tole nastalo situacijo, s epidemiološko sliko, pač nekako življenje v društvih zamira. Vi ste celo predsednica Slovensko-hrvaškega društva prijateljstva,
gospodarstva, mislim, da je to bilo v začetku 2000 let nekje ustanovljeno, ste podpredsednica Slovenskega kulturnega društva Nagelj in tu dejansko nekatere aktivnosti sedaj stojijo, ne? Predvsem kulturne prireditve, srečanja, pevski zbori, različne skupine, pa vendar nekaj se pa lahko dogaja, takole nam je prišlo tudi na uho v Sloveniji, da pripravljate publikacije, idealen čas za to, ne, sedaj čez zimo, posebno, če ima to neko vrednost in tudi vi nekaj pripravljate. Ja, res je, odkrili ste nekaj od tega, kaj pripravljamo, torej več tem je, ki so zelo pomembne za Slovence tukaj na Hrvaškem in predvsem v zamejskem prostoru, pomembnega gospodarstva. Imeli smo v organizaciji Urada za Slovence v zamejstvu in po svetu organizirano poslovno konferenco o zamejskih skupaj z zamejci, ostalimi iz Italije, Avstrije in Madžarske. Tako da to so zelo pomembne konference, ki pripomorejo, da je to sodelovanje na gospodarski plati močnejše, posebej še v tem času covida, kjer se poslovanje spreminja. In zato je važno, da smo v sodelovanju z novimi tehnologijami, z novimi načini, zamejci del tega procesa. Drugi del so seveda znanstvena raziskovanja. Tukaj smo z Akademijo znanosti in umetnosti tukaj iz Varaždina, ki je že dala nekaj publikacij. Pripravljamo novo stvar, drugo leto naj bi v sodelovanju z židovsko skupnostjo pripravili tudi raziskavo, ki jo bo prej omenjena akademija pripravila. Predstavila posebej še pravednika po izraelskem zakonodaji in po židovskem največjo nagrado za rešitev tisti ljudje, ki imajo nekaj takšnega za sabo, da so pripomogli k rešitvi življenja Židov, predvsem med drugo svetovno vojno. In med njimi je bil tudi gospod Ivan Breskvar iz Varaždina, Slovenec, ki je dobitnik tega mednarodnega priznanja. In seveda okoli tega bomo pripravili skupaj z akademijo nekaj manifestacij, publikacijo in vse ostalo. Imamo pred sabo tudi raziskovanje glede učenja slovenskega jezika in kulture, ki je zdaj seveda v zmanjšanem obsegu. Vsako leto je v drugi varaždinski gimnaziji več kot 50 učencev prisotno, ampak z osnovnimi šolami, kjer smo imeli vsako leto skoraj 200 učencev, je pa to leto prineslo samo 70 njih, ki se učijo, prav zaradi te nemogočnosti, nezmožnosti prevozov, kajti na teh osnovnih šolah je potrebno ta izvenšolski pouk seveda posebno organizirati in organizirati prevoze teh učencev ponovno v šolo. Tako da je tretjina prej upisanih pravzaprav danes tistih, ki hodijo na slovenski jezik. Torej, vse to, kar sem vam povedala, gre očitno za tretjino tega pevski zbor, to še je vredno omeniti, smo to leto oblekli, vadijo in denar, ki je bil namenjen za nastope, smo usmerili v opremo, tako da si lahko več stvari zamenjajo pri oblačilih, da imajo note, da imajo ta didaktičen material. In kaj se tiče prostorov, smo tudi glede na to, da je županja vložila v to, da je zunanja ovojnica, da je šla za energijsko ovojnico,
da se je pri tem zamenjala fasada in mi smo pa en del denarja, ki je bil namenjen za programe, usmerili na opremljanje notranjega prostora. Tako da smo pravzaprav zdaj se pripravljamo, da bomo čim boljše pričakali post-covid obdobje. Kar pomeni iz vašega povedanega, da delate naprej, da je morda samo članstvo, samo društvo, ljudje, ki seveda jim manjka ta družabni del, Ja. Vsekakor o tem bova povedala, ni samo sedaj epidemija virusa, čakamo, kaj bo kot ste rekli, tudi pustilo na ljudeh drugega, ampak jaz verjamem, da malo je treba potrpeti, ampak manjka pa ta družabnost in izpovedali, Zelo kot ste manjka. rekli, delate, ste pripravljeni, da potem pride eksplozija, potem, ko bo Ja. enkrat ta zadeva mimo nas. Upamo, da bo, ampak zdi se mi, da smo tako s časoma postali bolj in bolj zaprti, da bo čedalje bolj težko priti do neke velike eksplozije. Povedali ste že prej, morda še k temu, da sodelujete dobro s uradom Vlade za Slovence v zamejstvu in po svetu. Tudi tam je gospa Helena Jaklič, ne, ženske, pravzaprav sedaj imate škarje in platno v rokah, da malce kreirate s kolegico v Saboru, boste nekaj, sta že storile in še bosta, tukaj pa verjetno tudi sodelovanje z gospo Jakličevo še bo se povzdignilo na višji nivo, ne? Vedno sem imela odlične odnose z Uradom za Slovence v zamejstvu in po svetu. To je nekako konstanta vseh ljudi, ki so bili na čelu urada. Zelo izredno me veseli, ko vsakič, ko pride nekdo, tako je bilo tudi z gospo ministrico, gospo Heleno Jaketič, enako. Zelo prisrčno me je pozdravila, sprejela in dala neverjetni zagon za nadaljnje delo. Vse pogoje imamo, želeli bi si tukaj, predvsem na Hrvaškem, da bi bilo več ljudi. Imamo Barbaro Rimanovo, ki je predsednica Zveze Slovencev tukaj na Hrvaškem. Želela bi si, da bi nas bilo več, ampak temu nažalost ni tako in tisto, kar je pred nami, ena zelo pomembna zadeva, se bo zgodila naslednje leto, to je štetje prebivalstva in po tem štetju prebivalstva bomo pravzaprav videli, koliko je pravzaprav Slovencev tukaj na Hrvaškem in po tem podatku bomo lahko boljše načrtovali naše naslednje delo. Ja, čaka to vse posod, tudi na sosednjem Madžarstvu ima štetje in so v skrbeh manjšine, ne, kako aktivirati dobesedno, kako spraviti pogon vse, da se potem nekje izjasnijo, da še vedno so del sicer matične države, pa vendar druge narodnosti mogoče. Ja, štetje je predvsem povezano z pravicami, ki jih daje zakon. In če imate pod črto, potem določene pravice izgubite, zato je potem to izredno pomembna zadeva, zato je v tej COVID situaciji še posebej težko motivirati ljudi, naj vidijo, kakšne možnosti jim pravzaprav prinaša to, da se opredelijo kot pripadniki narodne manjšine, da se opredelijo kot Slovenci. Kajti pri drugi ali pa tretji generaciji je to potrebno enako kot neke druge stvari, je potrebno zbuditi. V človeku je to potrebno pobuditi. Pri mladih ljudeh, ki so celo življenje živeli tukaj v Hrvaški, je potrebno narediti vstop skozi neke teme, ki tega mladega človeka zanimajo. In bojim se, da uspeh glede štetja prebivalstva, da bi to narodnost in pripadnost v teh ljudeh probudili v tej COVID krizi, da je ta naša možnost zmanjšana.
Jaz želim, da bi bilo drugače, tako kot vsi. Hvala za tale pogovor, Barbara Antolič-Vupora. Seveda boste držali visoko zastave manjšine tukaj na Hrvaškem, v Varaždinu. Sicer pa vam in celotni manjšini zdravja, da bomo nekako lažje tudi prišli v tisto post dobo covida in da bomo seveda se tudi lažje srečevali in na to temo pogovarjali. Hvala še enkrat. Hvala vam in jaz bi se posebej vam, medijem, ki pravzaprav zdravje lahko pustite pravzaprav po strani, ko prinašate besedo in sliko v domove vseh ljudi, ki so nažalost morali ostati doma. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, to je bila današnja oddaja Mi zamejci z Barbaro Antolič-Vupora, našo predstavnico slovenske manjšine v Varaždinu, ki bo imela še kako pomemben glas tudi v Saboru Hrvaške. Od letošnjega leta je predstavnica v Hrvaškem parlamentu. In seveda vam, tako kot sem zaželel njej, zdravja, do prihodnje oddaje Mi zamejci pa vse dobro in srečno.